Zdaj bi rač dobil odgovor od Jezuela na vprašanje Jakoba, ki je vprašal, kaj se zgodi pol z brezdomci, ki jih tako odpeljejo. Pa bom jaz malo Jezuela vprašal, pa bom naprobal kaj povedati. Torej, najprej me zanima, če si ti to brezdomcih večkrat opazil v Ljubljani, da so bili odpeljani z rešilci. Ja, to se je videl, eno obdobje, tako le celo poletje, še potem zimo. Lahko to obdobje, katerega leta je to bilo največ? 3 leta, 4 leta nazaj, tega je bilo, to so sirene kar naprej tulile v centru Ljubljane. Dobro, v centru Ljubljane se zdaj pa tako. So bili prav akcijo to. Dobro, zdaj sem jaz tu, jaz nimam s tem. To videl na cesti le ležo dobesedno, ne? Okoli ljudje, neke rešilce, klice, rešilce. Dobro, zdaj to le je zdaj, čak malo. Zdaj to je zdaj eno zdaj. V centru Ljubljane rešilsko, v centru Novega mesta, pa bolnice vozi skozi. Treba to malo. Ne, če si v centru Ljubljane doma, to pa paziš razliko, pa še kakšno. Dobro, če si ti v centru Ljubljane, samo mene ali nas zdaj točno zanima. Pa se prosim, ker ti nisi, ker te preveč dobro poznam, ker imam še na druge teme, tudi če bo kjer gledal kjer drug, ali tudi kriminalisti, ali kjer drug, mi smo precizni. Jaz sem tehnični tip in mora biti to zelo precizno. Mene ne zanima. Nič drugega. Mene zanima za tiste brezdomce, ki si jih ti poznal, ki si bil v Ljubljani, v centru Ljubljane. Torej, to je bilo obdobje 3-4 let nazaj, si rekel, ko je bilo to zelo povečeno? Pač naredil. Jaz sem bil 15 let v centru Ljubljane, pa nisem kaj tazga videl. To pogosto. In pol bi te vprašal, v tistem obdobju, to je bilo obdobje, kaj si rekel, da še enkrat nam pove. Tam 4 leta nazaj, tako nekako. Nekaj si rekel, še omenil si še zimo, ali jesena? Ja, pol pa bilo tisto obdobje, akcija njihova, cel poletje, celo zimo, kar naprej rešilci sirene, to ni bilo normalno. To tega ni bilo prej to. Aha, v tistem obdobju... Če živiš v centru, veš. Bom te vprašal, bom jaz vodil, da bomo bar točno odgovor dobili. V tistem obdobju si ti videl, da so brezdomci kar, dobesedno, videl jih pol več nisi, torej predvidevamo, da so mrtvi, ne? Itak, normalno. Da so mrtvi. Kaj ste se vi brezdomci pogovarjali takrat? Ne, že so spet enega odpravili. Ali da so ga zastrupili, ali pa pač presevali, ali so padli dol, in to je to. Zdaj mene zanima še bolj konkretno, da so ga odpeljali. Torej, kdo ga je z navadnim avtom odpeljal, z rešilcem odpeljali? Z rešilcem, ja. No, to me nas zanima, z rešilcem odpeljali. Ja, in če bi slučajno še živ, so te pol rešilcev vzeli. In pol, kaj ste pol? Ko so te ljudi, ko ste se tako brezdomci, ste pol kaj videli? Je so prišli živi nazaj, so še živeli en teden, en mesec? Ne, ma kje je to, če se rešilcev odpeljali, če se brezdomci, ne prišli še živ nazaj. Itak da ne. Torej, vi predvidevate, ali mi predvidevamo, ali še jaz tudi predvidevam, da so jim dali injekcijo, kot da ga pospravijo, tisto obdobje. Sigurno. Po tem obdobju, dajte mi približno od teh brezdomcev, ki si se ti z njimi družil, koliko procentov jih je recimo šlo v, so bilo tak, bom rekel, pospravljeni? 90%. Prva akcija. Torej, to je zanimivo, mogoče za Ljubljančane, ki so par let, recimo 3-4 leta to poznali, da so zginili. Sem pa, naj povedam, na Facebooku jaz tudi že opazil in se piše in tudi zdaj očitno pospravljajo tudi bodoče, mislim, tiste, ki so bili nekdaj narkomani, umirajo mladi. Torej, jaz pa Jezuelo, naj bo to še tudi bom rekel, v poduk sem, ne, pravijo, doskrat upazi se za te, imajo še Facebook stran, ne, na Facebook strani se to dost piše, ne, pa je umrl ta mlad narkoman, pa ta, lejte, pobija se ljudi. Ali z direktnim sevanjem napadom, tako kot so mene pa Jezuela že napadali, samo jim nekako in jim ne rata ubiti, tako se ubija druge ljudi. Pa zdaj ni važno, jaz nisem narkoman ali bivši, pa se niti nema veze, ne. Ko ti ubiješ človeka, pač ubiješ človeka. Ampak zdaj, da se vrnem, še kako vprašanje postavim, da se bolj razjasno napisamo. Torej, vi ste se pogovarjali, da so bili te ljudje z rešilci odpeljani
In da oni so bili prej zdravi, še prejšnji dni, ko ste jih videli, noben se ni pritoževal, recimo, relativno noben, na nobene problema. In pa so bili, poli več ni bilo in ste vedeli, da so jim pač dali neko injekcijo česarkoli kot eutanizijo, verjetno. Ja, vršilcu to že naredijo. To smo se uvali o tem. To je tako, če si na spisku, recimo, politični nasprotnik in ti povzročil namenoma na srečo, a ne, nekje v avtu, ne, da se en vate zaleti, karkoli, in te pol še rešil se dokrače, če ti sčajno me ne umreš. Aha, dobro, ste se vi tudi med sabo pol tako menili in to veste, kako je. Drugač pa mnoga tudi ve, da so dali pol razne strupe. Kao zdravila noter, kao zdravila, ne. Ja. To so bile pa dobesedno strupi. Na foro zdravil, ne, tako da v duhi špijuni, ki dobijo to za nekoga, da more to dati, jim reče, da je to zdravil, da ne to dajo noto kavo, karkoli, torej na špico, po čiku, karkoli. Na domnevo ali na to... Fiče strup. Na domnevo zdravil. Tako zdaj, mislim se nam ni to težko razumeti, zdaj je COVID, pa lahko to vsi zastopijo na domnevo zdravila, ti dobiš, da lahko umreš. Ne? Mislim, danes pa to ni težko zastopiti. Ne? Lahko marsikaj to razume, ampak seveda nekaj let nazaj so bili brezdomci tisti poskusni zajčki za te stvari, kaj se danes dogaja. Pa ne samo tu v Sloveniji, ampak po celem svetu. Se nekaj o tem se mi želite govoriti. Sigurno sem še nekaj pozabil vprašati. To sem pozabil vprašati. Potem, recimo, ko so bili odpeljani z reševalnim vozilom, se spomneš, ti si rekel zdaj, 90% jih je umrlo. Se spomneš, koliko brezdomcov si potem videl ali srečal, ali da je ti bilo sporočeno, da so se vrnili nazaj, ne vem, iz bolnice, iz urgence. No, vedno, to je bila prav akcija pobijanja, da bi se... Torej, ti trdiš, da se niti eden ni vrnil nazaj, odkar je bil podpaljan z reševalnim vozilom. Niti eden. Še sam direktor Kraljevice je izjavil javno, seveda prepreverjeno, da so brezdomci izginili iz vseh slovenskih mest. Ja, to je bilo treba poudariti, ne, da je bilo to, da je, ne, od Kraljevice v tisti časopis to oddaji preverjeno izjavil, da so izginili. Torej, lahko vidimo, da so, dobro, mogoče jezel ni videl nobenega, ali kaj so se imeli, se vrnilo, verjetno se pa res ni, da ne vam rekel, da se mogoče pa kakšen, ne, po moje se pa tudi ni, ne. Torej, smo še kaj pozabili za odgovor. Aha, še to me zanima. Torej, ne, jaz sem mu sicer napisal, da so dali injekcijo, pa da je lahko v enem mesecu umrl, torej ni da umrl en mesec. Pravi, ko te odpele, si praviš... To ni cepivo, ne. To je strup bil, ne. Oni so dobili strup, takočni strup, tako je umreš. Te pospravi. Tako je eutanazija. Še en video, ne vem, mislim, kjer ga mu zdaj prej naložil, tega verjetno mu prej tega naložil. Nisem še enega naložil, tudi na tisto temo, kaj se je včeraj dogajalo, še o agentu Sove pa tako dalje. Ampak, da vidimo malo, kaj se dogaja. No, vse to, danes bomo, pa verjetno bote danes tudi mnogi razumeli, da so vsi te poizkusi bili in tudi v svetu. Poznamo tudi iz Poljske, se je o tem pisalo, jaz sem zasledil članke o tem na angleško govorečih, bom rekel, forumi. Da so na Poljski Varšavi predtem pocepili vse brezdomce in da jih je da so v nekaj mestih umrli. Niso vsi umrli, ampak tisti, kjer so bili cepljeni, tako je bilo navedeno. Ne? Torej, danes se to ni težko dojemati, da so, bom rekel, te brezdomci, ki so bili tudi po Ljubljani, tako bom rekel, pobiti na takšen način, ker danes se to naredi itak. Dom stoji tako, skor vsak modelo, ki je cepljen. Po drugi strani, tudi ko sem navajal, kako so nas prišli ubiti, ne, in daval dokaze in tudi povedal, ali pa z avto, z tem frekvenčnim orožjem, sem tudi povedal, da seveda to vodijo tajne službe, tajno kriminalna policija, to vodi v bistvu državno tajni kriminalni vrh, vrh hudba, kakorkoli jim rečemo, in da so odgovorni tudi za tiste smrti, s katerim so bili najdeni nekaj let nazaj določeni mladi fanti, ker je bil isti vzorec. Enak vzorec, ki se je dogajal v Londonu, vzhodno evropejcem, večinoma od teh je bilo Nemcev,
ker jih je bilo od leta 15-16 mrtvih, ne vem, zdaj na pamet rekel okolj 100, ampak čist rekel bom to in ponavlja se enak vzorec. Vsi so se našli utopljeni v vodi. Razlog, kot pri nas, ne vemo, ni bil neki drugarač, ni bil takega, ni bil takega. Ampak ko si ti napaden za 95 GHz, je znanstveno, doktorsko dokazano, da imaš ogromno željo, da, da spil biš vse, samo željo. Celo reko bi spil, če ne celo moje. Samo da se vtopiš. Ne? Torej, to je bilo po moje ta ista vzorec, ta ista zadeva. Da še malo raztegnemo zadevo. Torej, smo še kaj pozabili povedati, glede odpeljanja tega brezdomcev in zakaj so pol te reševalna vozila non-stop, rekel non-stop. To je v primeru, ti sta videl naslednji pol, gledajte bom tega naprej, da ko smo obrazložili, zakaj to tako naredijo in kdaj. Torej, če točno vemo, če se zmenijo za tako akcijo, da je že en dan naprej vedem točno na katero mesto gremo, in če poznajo točno naše, kam gremo poti, in se bote lahko videti, da edino včeraj smo eno razliko naredili, smo povedali. Pa tista razlika najbolj na zvon video ostane. Torej, se točno se je vedlo, kam gremo, kaj gremo, po kaj gremo in v tem primeru pol to naredijo. Ne? Torej, varuje nas pa kdo? Kriminalisti. Šepi policijskih postaj. Kdo nas varuje? Vede, če se ne bote zaupali Jezusu, da nas varuje, meni brejete, da vas ne bo nihče varoval, pa itak, da to je meni, da vsakamo jasno, že da nas ne. Da, itak vsakamo jasno. Menda, ali pa skoraj vsakamo, no? Čak, mogoče sem še spomnil, da ne bom mi spod spet žal, da še kako zadevo pozabil. Recimo še to, o brezdomci. Torej, teh brezdomcev, ki si ti poznal, ko si rekel, da jih je 90% mrtvi, torej tisto obdobje poletje, pa zime, eno 3-4 let nazaj, mogoče tudi 5, zato ko včasih se kako leto gre čist hitro, ne? Koliko je bo to število ljudi približno, po tvoji oceni? Kaj, mrtvih? Ali... Ne, teh ljudi, tudi mrtvih, ja, no, ampak teh, o katerih ti govoriš, ki bi jih pospravljali. Ja, se v bistvu laže že 15 let, da je v Sloveniji ne 5000 brezdomcev, kar sploh ni bilo res nikoli. Dobro, ne, mene zanima, nikoli, toliko ne. Mene zanima čisto tehnični podatek od teh, nekoliko jih je, ali pa kakšno je laže, koliko si jih ti osebno poznal? Ja, samo naprej povedati, kaj vlada laže, kaj so ljudje prebrali, če so vizim, ne, da bo vedel, o čem govorimo. Ne. Recimo, 10 let nazaj je bilo v Ljubljanci in jih 100 brezdomcev, pa še to ne. V Mariboru je njih 50, v Kopru je njih 20, mislim, v Celju je njih 10. To jih ni bilo 3000 pa 4000, ker 2 meseca nazaj sem slišal številko 4000, da jih je brezdomcev zdaj še. Nobenih 4000, da jih ni, to sploh ni res. To je laž, pa še kakšna. Ne? In zdaj, takrat, kad nas je bilo 100, recimo v Ljubljani, ne, jih je tam 90 ljudi umrli in so kar zginili konc. Pa kar slišal, na klopci je ležel, obležel, v rešilci se bo odpalal, na pločniku je obležel. Pa na klopci je ležel, obležel, rešilc pršel pa ga odpelal, ali je bilo to minus 20, ven iz eti. Zdaj pa še onih 10, kaj je vzadnji. Čakaj, zdaj jaz tehnični tip, ali je bilo minus 20 stopinj, ko je on ležel, obležel, ali je bil to slučajno plus. Poglavno to se je dogajalo polet in po zim, skos, en let so imeli to akcijo. In to je bilo ludo. Jaz sem v Ljubljani živel 15 let in kaj tako še nisem videl, da bi rešilci kar naprej sirene. Tisto, ko v centru Ljubljane živi, je treba zastopiti, da Jezus ni tehnični tip. Ne? Torej, jaz sem čisti tehnični tip in mene konkretno točni podatki zanima, točno kaj je. Ne? Zdaj, zaradi Ljubljana je par 100 000 ljudi, ne, zaradi 100 brezdomcev, kot si rekel, da bi se bo cirka 100, ne, ja. Cirka 100, ne bojo sirene trule non-stop, torej. Skoso, to mene, da, ta podatek mene ne... Prej tega ni bilo v centru Ljubljana, da bi toliko... Dobre, ta podatek... Prekomerno je to. Je nerelevantno. Dobre, sve smo povedali. Ajde, ja. Pol, v glavnem,
niso nobenega, kako je šel vršilc, blabla, nisi videl več pol nobenega nazaj. Ne. Sem torej, na koncu so jih kremirali pa potrosili po tam po ljubljanski žal. To moraš bolj njih vprašati. To gre pa na račun občine, verjetno kremacije, pa tam potrosijo, meni se zdi spepelo. Oni so to akcijo takrat imeli, tisto poletje sem še bil tam v Ljubljani, prej so šel po kmetijah in tisto poletje je non-stop. V bistvu, aha, to nas lahko še, potem si šel na kmetije, to nam lahko povedaš, da tako si meni povedal, da ste se reševali in še dan danes se tako rešujejo nekateri, ne? Da gredo delati, sem opazil tudi že pri drugih, da gredo recimo na kakšne kmetije, pa se probajo tako rešiti. Ja, pa tudi tam jih pol dobijam, no? Zato ker na črno dela tam, pač prostovoljno, ne, z omeno za sobo in jih pol pač ta tajna služba izsili, ali bo te 10.000 evrov plačali, zato ker na črno dela, ali boste pa sodelovali z nami, pa pokaže eno flaško, da je to nekaj kao zdravilo, vrstnice strup, da mora to pokapljati, da je to kao in tako naprej. To lahko potrdim, da so to drugi govorili iz kmetije. Iz kmetije, konkretno, ker smo še na enka sem ga pelo jezvela, na kmetijo, na, torej v stražo, ena večja kmetija v straži, in smo se vstavili tam in je rekel, da sicer rihta, da bi rabil pomoč in je jezvela vprašal, da mu naj po resnici poveda, da on ve, kak je, in je zelo je to povedal, kar ste zdaj slišali, in je tista možakar, tista, bom rekel, mlad možakar, je rekel, da ja, da so mu to tudi dva, ki sta že bila pri njem, to zgodbo enako povedala. Torej bil sem jaz zdraven in to zgodbo lahko potrdim. Nisem bil pa zdraven pri drugih, da so v Ljubljanci seveda vršilce podali. Na foru zdravila, ja, te tako ne. Ja. V duhi pa to kar verjamejo, pa špioni, da je to zdravilo. In pa ne se dvomo, da verjamejo. Jaz mislim, da znajo, da je strup. Ne. Mislim, lej, te, bom rekel, dobro, jem bi se zdaj razprejač na to temo spuščal, te, ki so delajo za tajno kriminalno policijo, ta kriminalna dejanja, ki so izven sodnih odločb, to treba zelo poudariti. To ni nobenih sodnih odločb. To so vse kriminalna dejanja, ki jih izvršuje pod okriljem policije, pod okriljem, ne vem, državne varnosti, karkoli, ampak brez sodnih odločb. Brez bilo česa, kake etike, kaka zdravniška etika. To je kot danes zdravniška etika. Danes lahko to danes marsikaj razume, ne? Blej, mogoče prej ne bi še lansko leto niso ljudje razumeli, ampak danes pa lahko razumeva, da so oni ti isti. Da ni praktično več nobene razlike. Brezdomci so bili ti samo tista skupina ljudi, na kateri so to začeli prej izvajati. Da so učili, ne? Poudarjam, da so učili te ljudi, kako bodo pospravljali, vozili druge ljudi in tako dalje. Zaradi tega naj omenim še to, doskrat pozabim, da je Janez Janša imel kot COVID fašistično telovadnico, mislim, da je tisto Škofji Loki prvo, in je pol ravno telovadnice imel zaradi tega pripravljene, da bo vozil take ljudi. To so pa pol sovini agenti, pa vsi te posebne reševalci, ki sploh niti ne vemo, če so reševalci. Lahko so, sovini avto zna voziti, vsak, ne, obleče se v ono, lahko vsak nekakšen sovin agent, ne, ne je nujno sploh, da so neki reševalci, sploh ne je nujno, ne, da bi potem reševali na parkirišču, prišli, pa na mesto urgenca je pa blizu, ne, mislim, vsakemu, in še vojni blizu, ne, in tako dalje, ne, vsakemu je jasno, da to ni tako, ne. In brz siren, kot ste videli in tak dalje, ne? Da so to čiste laži. Torej, ne je nujno, da so sploh to nujno reševalci. To je lahko tajno kriminalna policija, Sova to vodi in to je pač njihova skupina ljudi. In so bile COVID, te telovadnice, zaradi tega otroci niso šli v šolo, zaradi tega, da so bile telovadnice pripravljene. Tisti, ki me še niso slišali, zakaj so bile telovadnice pripravljene, ne? Zaradi tega Janša je sicer mislil, da bo ta svetovni red to sicer hitreje speljal, da bo to začelo v telovadnice množično voziti, pa se očitno jim je ta plan nekako zjalovil
In zaradi tega, ampak bile so pa toliko mesecev pripravljene. Zakaj? Zaradi tega, ker telovadnice so ponavadi nekje malo ločene iz naselja, ni staršev pol več zdrave, niti otrok v šoli, telovadnice nimajo okn, ponavadi so itak toliko visoke, da jih ti ne moreš videti, ne? In okna so taka, da je ponavadi, bom rekel, zaradi žog so, bom rekel, nimaš nekega dostopa do njih, pa še mreža je vse okolj že vse idealno narejeno in veliko jih je. Tako da lahko izkoriščajo in vozijo, ne? Torej, to je bila samo tista vzorec, kako bojo z ljudmi delali. Zato je Janez Janša hud fašist. Hud. Nismo imeli takega fašista še po... bom rekel, po nekaterih, po drugi svetovni vojni, po drugi svetovni vojni jih je bilo tudi kar nekaj, ne, pa zdaj spet prehajamo, ne. Torej, zato je bilo to. Torej, zdaj se pa to dogaja, v bistvu lahko razumijo mnogi. Dobro, upam, da smo nekatere stvari malo bolj pojasnili, ali da jih je Izrael pojasnil. Bog vas blagoslovi. Borimo se pa naprej, ne? Tako.